pogledati najlepši traktor na vasi. No? Najlepši traktor daleč na okolje. No, je pa res lepo skucan. A je nov ali kako, ali je, kjer letnik je to? 36. Včer napravljal danes. Danes, danes. O. Ja, to bo še jaz. A? Kaj praviš, aj v redu? Je. Evo, gremo naprej. V takratnih časih so se no tudi prodajali, ker pa je bilo težko spraviti na vlak v razsutem stanju, so se kmetje znašli po svoje in se no pili v kite, ki so jih potem s vozom vozili na vlak v Preserje ali Škofljice. Le odmejte si, kako to zgleda. Ti pa še malo popravljaj. Je prav, da gre prihodnost naprej, da se razvijamo, je pa res lepo, da znajo še vedno ljudje čutiti, kako se včasih delalo. Da znajo ljudje predstavljati, kaj se včasih delalo. Ob tem tudi vsa zahvala vsem prisotnim, ki danes sodelujejo na tej prireditvi in seveda turističnemu društvu KRIM. Iskrene čestitke. Prišli so včasih. Zločka. Kako? Zločka so pridelali. Zločka? Ja. In zakaj je to v bistvu? Ja, sam se. V bistvu, zakaj se to uporablja? Ljubljanci vse, Ljubljane še za, ne vem kaj se podajajo. Za štrozake? Ja. Za štrozake? Kaj je to štrozak? To je sve. Za boj sve, za čas, da se jogi v času za štrozak. A tole ali kaj? Ja, to se je notrezak. Ne. Sam mi tu. Dobre, dobre. Joj, se ne bo. Pa so na igu tu predelali, no pa kaj tu. Cela vas je zbrala, da smo, te bi vagon je mogla biti čez noč polkem. Ja. Na vagon, na Škofljica, pa pa skavelj. Čak, zakaj se je to uporabljali? Za prevoz se na tole. Za štrozake pa vojska je na aji odkupala za konje. Aha. Takole so pa le zvezali špago. Ja. Špago zvezali in je bila praktično baljerka. Aha. A veš, je bila bala, lej. Ja. A razumeš? Ja. So takole zvil, uh-huh. Pa pelali. Spoštovani gostje, traktoristi, obiskovalci, skratka vsi, ki ste se danes zbrali tu na našem hipodromu, da si ogledate današnjo prireditev. Prav prisrčen pozdrav vam želim v imenu turističnega društva KRIM. Danes se bomo pomaknili v prejšnje stoletje. To je dobrih 80 ali več let nazaj. In vam skušali prikazati delček življenja naših babic, dedkov, skratka naših prednikov. Njihovo življenje je bilo naporno, niso imeli elektrike, vode, kar se v današnjem času sploh ne znamo predstavljati. Imeli pa so pridne roke in živali, ki so jim pomagale pri kmečkih in drugih opravilih. Čas je, da prišnemo z današnjo povorko. Otvorila jo bo konjenica slovensko, občinsko in društveno zastavo. Ja, takole, draga družba, je prisrčan pozdrav tudi iz naše strani, iz strani ljubiteljskih muzikantov, ki bomo tole popoldne vse do večera tukaj z vami. Za dobro voljo in razpoloženje je velikokrat poskrbela tudi harmonika.
Brez nje ni šlo ne pri delu, ne pri veselicah, ne pri raznih praznovanjih. To je resnično slovenski inštrument. Jo, normalno. Ženicam in grablicam sledijo konji s konjsko vprego. Na prvi pozdravljamo našega novega župana, gospoda Zlatka Usenika in podžupanjo Miro Žagar. Malo vroče, ampak bomo že zdržali. Bomo pa par kakšno pivo spili. Ljudi se meni politija, solce se meni šeli. Sledi še nekaj koči, v ozadju pa lahko vidite lojtrnik naložen s hlodi. Tako so včasih naši predniki skrbeli, da so imeli zakorjavo. Na ta način so vozili iz krimskih gozdov. Zdaj pa, v prvem našem traktorju sedi naš domači župnik gospod Aco Jeran. Lepo pozdravljen. Sedi stari traktorji, moj sin in moj vnuček. Aleš Cibar z družino. Jože Kraševec izpod kraja. Pravno do sebe sta pojel, če bomo... Danes smo vsi strakovarja. Hvala za vse, kada je smil san dan, brez ljubezni bi bilo, življenju se za nam. Hvala za vse. Jurečič, se upravičujem, se vse ne bom vedla imen, ampak kar lepo pozdravljeni vsi skupaj. Sedaj pa mislim, da sledijo najstarejši traktori, in sicer družina Rogar, Jože, Roman. Prav pozdravljeni, dajte mi en aplavz. Barbarazno ste iz Kamevca. Živjo, živjo. Dobar ti dela. Pa iz jezera. Saj sonce nič ne, vizem te je, enako žal, ker sem ljudi meni. Zato je znak ljuda, a tu. Lajno, Viktor in Andreja. Zalar? Ja.
naš domačin, Boris Gorenčič. Poglejte si ta traktor, zato je poskrbela Darinka Gorenčič. Prav zanimivo, stari traktori, ampak se ne dajo. Rado živijo. Franci Cibar izpod kraja. Jože Šivec z vnučkom Filipom iz Strahomerja. En lep pozdrav. Ja, pejte, pejte za eno mizo, se pridem. O, gospod Tone prek iz Brista, živjo. Ja. Franci Jankovič. Srečko Skrava. Marko Župec. Anže Kocijan z družino. O, pa zdaj pa prhaja Nec Primožič z Ulo. Ludvik Pišek iz Ziga. Franci Purkar z veliko zastavo in včeraj mi je razložil, da moram povedati, da ima njegov traktor hidravliko na daljinca, da vidimo, če to res dela. Roke stran. Wow, gremo dol. Bravo, pa nazaj gor. Super. Tone Šenk, svojo ženo, Saško. Pa še en Šenkov, Gašpar. Pa Glavanov, Gošlarjev po domače. Janežič iz Iške. Pa še en domačin, Janez Primožič. Frank Tantkov. Žan Pavlič iz Bresta. No,
Danes pa zaključi našo povorko, naš domačin Aleš Tancek, pa ni parpelo traktorje, ampak kar kombajn. En aplavz! Kaj pa tukaj delate? To smo včasih delali, sedeli smo ob starih kmečki peči, bilo je vroče kot danes, ampak pa ob slabi elektriki, ampak smo vztrajali. In to hočemo zdaj naučiti tudi otroke, ki jim so zelo pridem, da ne bomo poznali čez par let samo bižolo v piksnah. Bratje in sestre, vemo, da naše delo brez Božjega blagoslova ne rodi sadov. Smo se zato zbrali k temu bogoslužju, da se Bogu zahvalimo za prijete dobrote. Pa pazite, treba malo na prste. Pa pravilno klepanje tudi, to ni kar tako enostavno. Usposobili smo tudi gepel, ki ga poganja konj. Ta gepel ima potem prenos na mlatilnico, kamor daš pšenico in posebej gre slama in posebej seme. To je prvi del mladenja. Zato bomo malo čakali to rovnečnosti, potem pa nadaljujemo. Na vrsti so cepci, ki poskrat oziroma uredijo še naslednje. Vode, kaj ostane, gre na reko. Ja, bila dobra, O, bravo, bravo, nekaj smo pa narekali. Banj, prdelj, pa glej. Kakorkoli je že strpa na špajkel, ampak še vedno služi svojemu namenu. Sedaj je žito pripravljeno za spravilo oziroma za, da se ga lahko da v stopo. To si lahko gledate naslednjo. To tudi ni tako simpel, pa enostavno, ko kar zgleda. Takih ne stop ne delajo več. To pa zaradi tega, ker to je lesena so zavezali les. Danes ga ni vnaka, da bi takole, tako debelega ploha zavezal takle vozu. No, še 30, kaj so rekel. V nadaljevanju vam bomo prikazali tudi pripravo kit iz čebule in česna. Včasih se to ni v vajbice zlagalo, ampak so se delale kite. Pa pojdimo naprej. Še koruzo imamo tukaj. Imamo tukaj star rožalnik,
To je tudi ročno delo, ne rabi elektrike, ne rabi elektromotorja, ne rabi nič, samo pridne roke. Ampak glejte, punce, kako vam gre dobar. Kaj pa salama? Še pride. Tam na hladno mova še. A res? Tam, da še tole skozi gre, pa bo pa malce. Šunca je. Slovinska zemlja je prijatnija skoči. Tri, štiri, zdaj! Hvala lepa, reci. Janez! Tole, kaj pa je to? Kaj je to za ena zadeva? To pač koruzo dol. Aha. Da, zred, da je lažje rokam, čeprav malo smotana. Ne, da ti. Kaj pa, kaj začne, gre pa lažje. Aha. Aha, a štok pa tam ven pride. Ja. Lepo. Ne, v leru, ne. Ja, ja, v leru, ja, ampak je vse, veš. Ne glede na to, da je v leru, gre me sraj v kruh. Kaj pa bo od tega poslopka? Ja, lej, tam je te en povoziče na drugega.